Lep pozdrav iz Evropskega parlamenta. Danes smo sprejeli pomembno odločitev za evropskega slovenskega kmeta potrošnika. Več kot desetletje že ugotavljamo, da je v prehranski verigi prišlo do nepoštenega položaja, v katerem kratko potegnejo kmetje, zadruge, predelovalna industrija, trgovina pa krepi svoj prevladujoč položaj in zaradi tega na nek način tudi izkorišča vse ostale v tej verigi. V Evropskem parlamentu smo na pobudo odbora za kmetijstvo, katerega član sem tudi sam, predlagali resolucijo in jo pred 2 leti tudi sprejeli. Tej resoluciji so nasprotovali tisti, ki so stavili na prosto trgovino, na svobodno trgovino, ki bo uredila vse na trgu. Tisti, ki pa smo v odboru za kmetijstvo, smo prepričani, da trgovina ne bo tega rešila, ampak moramo uzakoniti, kaj je prav in kaj ni prav. Zato je sedaj sprejeta direktiva, na osnovi katere je uzakonjenih 16 nepoštenih trgovinskih praks in države bodo v 2 letih te nepoštene trgovinske prakse označile kot neprimerne tudi v svoji zakonodaji. Gre najprej za določitev poštenih plačilnih rokov, od tu naprej za ureditev dolgoročnih pogodb, v kateri bo dorečeno, kaj trgovci smejo, kaj ne smejo, ali lahko vračajo robo nazaj pridelovalcem ali pridelovalni industriji, ali lahko zaračunajo kakšne rabate, dajatve za prisotnost na policah in podobno, kar se je dogajalo v preteklosti. Ali smejo ponuditi robo tudi konkurenčni trgovinski verigi in podobno. Marsikaj od tega je bilo sedaj neurejeno in trgovina je to znala zelo izkoriščati, posledica pa je bila propadanje kmetov, na drugi strani pa tudi pojav robe na policah od vse posod širom sveta in potrošnik ni imel več prave izbire oziroma kvalitetne hrane od domačih proizvajalcev. Prepričan sem, da ste potrošniki tisti, ki boste z svojimi navadami, kaj kupujete, še dodatno pritisnili na trgovino, da bo znala ceniti in tudi pošteno plačati, se pogodbeno obvezati s tistimi, ki hrano pridelujejo v bližini in da bomo imeli dostop do te kvalitetne hrane po primerni ceni tudi potrošniki. Vesel sem, da sem bil del te odločitve.